Kot sem s Primožem v prejšnjem vlogu obljubila, bova danes Rangerja peljala v eno okolje, kjer se bo počutil bolj domače. Jaz mislim, da mu kar paše. Kot ste že v prejšnjem vlogu izvedeli, je tale Ranger ima bolj poseben. Je v bistvu last podjetja bulwars.si, ki je bilo dosti prijazno, no? Ja, da nam je zaupali tole v svoje roke, da mi da to malo stestirava. In še predtem smo imeli en manjši sestanek, kjer so nama približno razsvetlili, kaj vse so dali na ta avto. Kakor me je dva navadna smrtnika zastopila. Torej, podjetje bulwars se nahajajo v Trzinu in v bistvu delajo... predelujejo vse vrste vozil, gasilska, policijska, vojaška, horska reševalna, mislim, da tudi no, pač vse, pa tudi taka, malo bolj hobi varianta. Se veste, na kateri imamo raje kakšne dirkalnike, project avtomobile. Ampak zdaj imamo radi tudi tule. Ja, tale nam je v tem dnevu kar hiter prirastu k srcu. Prva zelo upadljiva sprememba so sigurno tele huda črna platišča in pa gume, ki so prav posebej namenjene za vožnjo po slabšem terenu. Na vseh stranicah avta, sprav zadej spredje ob stran tle na vrhu, najdemo tudi zaščitne inox cevi, ki jih tudi sami delajo. Pa tako fajn lep napis lahko tudi naredijo. Obvezna oprema vsazga tazga pick-upa je pa sigurno tudi ena kvalitetna, močna vlečna kljuka. Tako da lahko dejansko, če vam zmanjka prostora v tem kasonu, dodate tudi eno večjo prikolico. Če smo že pri zadnjem delu, pol je treba menjši tale vrata, ki so v bistvu predelana na hidravliko, da se v bistvu počas odpira. Pa še tale zaščitna roleta. Jaz bi rekel kar roleta, no, sej, vam bo jasno. No, prej ste videli voda, zdaj pa še drug poligon. Mal peska. Mal velik peska. Mal velik. Če ste slučajno včasih malo preveč pogumni, pa se vam rata vkopati v kakšnem pesku recimo, so tukaj spredi vgradili vitel, ki ga lahko prevežete okrog kakšnega drevesa in se mogoče izvlečete. Mogoče pa tudi ne, a ne Primož? Če pa hočete, da vaš Ranger še bolj izstopa od ostalih, so pa pri bulwarsih pripravili še tele širše blatnike, ki jih namestijo na obstoječo karoserijo in tako poskrbijo še za širši izgled avta. Za lažje vstopanje pa so dodali še ta štenga, no? Pa tudi lučke so gor. Lih spodi nam odgrivajo tople vode, ampak ima pa zaščito podvozja, 6 mm, tako da za taha terenca se to kar splače imeti. Zdaj pa je čas, da se Primož malo zapele. Takam nalom še ni dost velik, pa nima dost poti, se je lastnik odločil, da nam naredi kar eno novo potko, da še malo sprobava offroad. Evo, proga je končana, jaz stojim čist na vrhu in zdaj da vidimo, če Primož uspe priditi gor.
Zadnja pa mogoče celo najslajša modifikacija na tem avtu so pa tele LED luči, pa tele dve, kao tripata tukaj gor. V bistvu je to produkt podjetja Laser Light in svetijo menda 1200 metrov. Kilometer 200, dolga svetilnost. Pa je, so tudi neuničljive, oziroma ponujejo doživljenjsko garancijo na uničenje. Sprav, če razbiješ, dobiš novo. Andraž me večkrat praše, kaj pa tep najbolj všeč na tem avtu? Ajde, da vidimo. Jaz bi skoraj rekel tale vrep, ki ščiti avto pred kakšnimi praskami in podobnimi stvarmi in ti dobro veš, da to meni veliko pomeni. Res je, res. Kaj pa tep? Meni je pa v bistvu celotna predelava mi je ful všeč, res naredi avto poseben. Ja, res so dobro opravili pri bullbarsih. In če imate mogoče tudi vi doma kakšnega rangerja, pa še nima takih dodatkov ali pa razmišljate o nakupu, pa kličte. Pokličte bullbar. Res, rabite tu. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.